Dobar dan in lepo pozdravljeni. Danes popoldan, kot veste, je bilo glasovanje v državnem zboru in kot tudi seveda veste, kandidat za mandatarja za sestavo nove slovenske vlade, gospod Zoran Janković, ki sem ga predlagal pred časom, danes ni bil izvoljen. Obžalujem to neizvolitev in posebej bi rad poudaril, gospod Zoran Janković je zelo dober kandidat za mandatarja za sestavo slovenske vlade in uživa moje polno zaupanje. Zato obžalujem, da do izvolitve v prvem krogu ni prišlo. Danes smo v državnem zboru videli veliko manevriranja, videli smo veliko taktike, videli smo mnogo takega, da lahko rečemo, da ta dan ni dobra popotnica za delo državnega zbora. V tej zvezi bi želel posebej opozoriti na našo ustavo, na določila 82. člena naše ustave, ki pove, pravzaprav poudarja, da so poslanci v državnem zboru predstavniki vsega ljudstva in da niso vezani na nikakršna navodila. Verjamem, da je to ustavna odločba, o kateri je treba danes in naslednjih dneh temeljito razmisliti. Videli smo veliko preigravanja, videli smo ravnanje, ki bi ga lahko opisali kot politični dribling, ne pa kot resno in dobro pripravljeno odločanje. Postavlja se vprašanje, kako naprej. Po moji oceni bo potreben naslednji krog posvetovan in seveda tudi odločan. Kot veste, 111. člen Ustave Republike Slovenije predvideva, določa za take primere, da predsednik republike opravi naslednji krog posvetovanj s političnimi strankami, zastopanimi v državnem zboru, in da potem bodi si ponovno predlaga istega kandidata ali novega kandidata za mandatarja za sestavo slovenske vlade. To nameravam storiti, jaz bom jutri stopil v stik s strankami, ugotovil, kdaj je primeren trenutek, da se ta posvetovanja opravijo. Opozoril bi, da 111. člen ustave predvideva 14-dnevni rok, v katerem predsednik republike opravi posvetovanja in da ustrezen predlog. Kaj več v tem trenutku pravzaprav ni mogoče napovedati, kajti vse od tu naprej je predmet mojih pogovorov s strankami in ne bi bilo prav, da bi poskušal v tem trenutku kakorkoli napovedovati dejavnosti, ki so povezane s posvetovanjem. Toliko za sedaj, če so kakšno vprašanje, sem pripravljen, da odgovorim. Kot rečeno, dejali smo tri vprašanja. Prvi se je javil Rajko Gerič. Prosim vas tudi, da se predstavite, ker smo neposredno v prenosu tudi preko naše internetne strani. Rajko Gerič, TV Slovenija. Gospod predsednik, včeraj ste v intervjuju za našo televizijo dejali, da ste podali resen predlog z gospodom Jankovićem in pa tudi ocenili prejšnje ravnanje nekaterih strank, predvsem državljanske liste Gregorja Viranta, kot neresno. Kako ocenjujete današnje glasovanje, ko Zoran Janković ni dobil niti 44 glasov koalicijskih poslancev? To pomeni, da so tudi v koalicijskih strankah zmanjkala dva poslanca. To pomeni, da dveh poslancev koalicijskih strank ni uspel prepričati. Torej, sam ne želim dajati nobenih komentarjev glede izida glasovanja. To je navsezadnje stvar strank in poslancev. Oni so tisti, ki so glasovali, oni so tisti, ki imajo vso odgovornost v zvezi s temi glasovanji in oni so tisti, ki bodo morali o vsem tem razmisliti. Tisto, kar lahko povem, je to, da je Zoran Janković dober in resen kandidat. To sem danes že povedal in bi želel ponoviti. Nič od tega, kar se je danes zgodilo, ni spremenilo te moje ocene. Martin Tomažin, Pop TV. Včeraj ste dejali, da je še prezgodaj za to, da bi povedali, ali ste pripravljeni predlagati Janeza Janšo za kandidata, za mandatarja, ali se zdaj, če se bo v teh pogovorih izkazalo, da ima večino, ali ste pripravljeni predlagati njega za mandatarja in drugič, ali morda lahko poveste, o čem ste se včeraj pogovarjali z gospodom Jankovićem na srečanju? Torej, in glede prvega vprašanja lahko rečem, da je še vedno prezgodaj. Kot sem že dejal, moje naslednje opravilo je posvetovanje s vsemi strankami. Ne bi bilo razumno, ne bi bilo modro, če bi kakorkoli naprej pripovedoval o svojih ocenah in svojih stališčih. O tem bom govoril s strankami in seveda zanimalo me bo, kaj mislijo stranke. In to vse stranke, ki so zastopane v parlamentu.
toliko lahko odgovorim na prvo vprašanje. Glede drugega vprašanja je odgovor sila preprost. Z gospodom Jankovićem sva ponovno pregledala njegove priprave za kandidaturo. Te so me prepričale ponovno, da je to resen kandidat. In naj še enkrat povem, Zoran Janković ostaja v mojih očeh resen kandidat za predsednika Vlade Republike Slovenije. Samo Trtnik, večer. Ali te besede, da je Zoran Janković resen kandidat, če vedno v vaših očeh pomeni, da ste ga pripravljeni ponovno predlagati, kljub temu, da je danes dobil 42 od pričakovanih 44 glasov? No, moje besede pomenijo tisto, kar je povedano. In seveda vse od tu naprej je stvar mojih nadaljnjih posvetovanj. Jaz se bom seveda tudi z gospodom Jankovićem posvetoval, tega še nisem opravil, nisva še govorila, odkar je bilo glasovanje. Ne bi bilo dobro, da karkoli več od te splošne ocene, ki sem jo že povedal, dodajam. Posvetoval se bom z njim tudi kot s predsednikom parlamentarne stranke, ki ima največje število poslancev. In posvetoval se bom z drugimi predstavniki stranke. In seveda potem bo čas, ko bom vam lahko tudi kaj več povedal o vseh ostalih zadevah. Hvala lepa. Hvala lepa, gospe in gospodje, hvala lepa, gospod predsednik republike. Kot rečeno, v prihodnjih dneh bo obvestilo o tem, kdaj bodo v tej stavbi posveti z vodji poslanskih skupin in predsedniki strank v parlamentu in sicer tudi vse druge stvari, ki so v zvezi z dogodki o oblikovanju vlade, bomo sproti obveščali preko naše spletne strani in tudi sicer. Hvala lepa pa za nocoj. Hvala.